Dober dan, dobrodošli, spoštovane gledalke, dragi gledalci, ljubitelice in ljubitelji nogometa. Smo na Ptuju, pred nami pa še ena od tekem osmine finala slovenskega nogometnega pokala. Nasprotnika sta domača Drava, drugoligaš in ekipa Celja. Celjanov malce resneje tudi pritisnili, tule še en poskus in sedaj v protinapad, oziroma tale dolga žoga leti neposredno proti vratom, skoraj da je presenetila vratarja. Tudi v Evropi so nastopali Celjani na zadnje sezoni 2015-2016, ko so s poljsko ekipo izgubili. Tule pa priložnost za Celjane in odlična obramba. Spet torej met iz avta, tu je Školnik. Hitra izmenjava žoge. Školnik in Vezjak, Vezjak v sredino. Nekaj težav sedaj za Celjane, priložnost za udarec in slabo proti vratom. Morda kakšen od teh, ki se ogrevajo. Ja, spet kombinacija na majhnem prostoru, tudi tokrat sicer zanimiv udarec proti vratom. Gatarič v prazen prostor, nikogar ni zraven in gol! Uspešna akcija Gatariča in Križana, slednji pa v polno za 1-0 v 36 minuti. Torej, Celjani so povedli v 36 minuti in tule iz ozadja, ampak pobegnila je žoga Jonu Špornu. In potem napaka Ptujčanov in to je zadetek. Napaka v obrambi. Kakšno napako so si privoščili in ponovno zadetek celjskih nogometašov. Mislim, da je spet strelec Križan, igralec številko 24. Pravno Čeh se dobro rešuje. Čeh je udaril in ni uspel. In tu je Čeh. Čeh dobro podaja priložnost, neposredno proti vratom je šla žoga, vendarle. Dober udarec, mimo gola, ampak nazadnje iz ozadja pa pritiska Pišek. Pa Lopeta morda v prepovedanem položaju, gol! Ali vendarle ne, poglejmo, ali je bil to zadetek ali prepovedan položaj. Ne, Lopeta je strelec zadetka, torej brez prepovedanega položaja. Žoga v prazen prostor, Ptujčani niso bili ponovno dovolj pozorni. Še en odličen prenos igre, tu je še enkrat Lopeta pred vrata, odlična akcija, škaricami oziroma tam. Ja, in tu je dobra podaja tudi za morebitno spremembo, še enkrat kombinacija, ali bo to tudi udarec proti vratom obramba. Na Ptuju Drava, Celje, zmaga Celjanov s 3-0. Hvala za pozornost in nasvidenje.